Lep pozdrav, moje ime je Darko Bojič, sem trener selekcije U15 v NK Celje. S pripravami na novo sezono smo pričeli 15.2., kjer smo se danes zbrali in pričeli s treningi. Ves proces se je dogajal postopno, bi rekel, vse, kar smo začeli res postopoma in na to tempirali, nadaljevali. Zdaj smo v nekje 6. tednu. V času karantene, kjer je bila cca 4 mesece, smo dejansko fantim devali vsak ponedeljek tedenski plan, katerega so fantje izjemno dobro upravljali. Največji problem je sedaj, se pravi, tekme. Tekem ni. Kaj bo naprej, ne vemo. Vemo samo, da mi moramo trenirati, se pravi, da so fanti iz treninga v trening boljši, da je ekipa kohezivna, da smo, se pravi, ta pravi na treningu in to je v bistvu cilj. Kaj bo, se pravi, s tekmami v tem momentu, nobeden ne ve in srčno si vsi želimo, da bi v bistvu dobili nagrado za trening in to je le tekma. Yeah!